Živijo, Andreja tukaj. V tem videu bom izdelala takšno voščilnico, ki je na zunaj sila enostavna, zaveže se z mašnico, ko pa se odpre, zagledamo noter tako res bogato 3D tortico. Mogoče bi bila lahko bolj kontrastnih barov, ampak za prvič sem kar zadovoljna. Vzorcev za take torte je na spletu veliko, plačljivih in brezplačnih. Tega le sem našla in bom tudi priložila na blogu fotografijo, da si jo lahko sprintate. Ta je bil eden od teh brezplačnih in po vseh ravnih linijah, torej polnih črtah, je potrebno narediti zarezo. Jaz sem si ta printer papir, na katerem je vzorc, z maskirnim trakom prilepila na, mislim, da je bil 200-gramski, 220-gramski papir, ki ga imam spodaj, in čist po vseh črtah lepo natančno odrezala. Najboljš zato je uporabljati tale skalpelček ali kakšen naprstni nožek, potem pa sem preko vseh črtkanih črt z tem orodjem, ki ima na koncu mehno, mehno bunkico, naredila še vodila za prepogibe. To se kar splača natančno narediti in potruditi, ker potem vse skupaj res lepo skupaj paše. Tole, kar je posneto do zdaj, je prvi del torte in tukaj sem se še mogoče malo lovila, ko pa sem še drugo polovico začela rezati in s temle vodilom naredila vtore, pa sama skupaj padla. Tako da res pa je fino, da je človek pri tem natančen in da se osredotoči na to, kaj dela in je potem tudi tortica čist natančno narejena. No, tukaj se vidi, da je bil printer papir na ta navaden papir, mislim, da je nekaj čez 200 gramski naliman in s tem nožkom sem lepo zarezala ven. Zdaj je pa treba tortico sestaviti. Tukaj bi bilo veliko boljš, če bi jaz odrezala še tist okvir okrog, ki je pravzaprav notranji del voščilnice skupaj s to torto. Tukaj sem se kar matrala, ker nisem vseh zares naredila do konca. Priporočam, da se vse polne črte odrežejo lepo ven, ker potem te vzorci veliko lepši skupaj padajo oziroma se jih da lepo prepogniti, ker tisto krog papir ne vleče po svoje, a ne? Pri tem sem se res še učila in sem šla vsak tale vogalček posebej prepogant. Tudi tukaj si je dobro vzeti čas in lepo dati papirju vedeti, kam želimo, da se upogne, ker je potem končen rezultat bistveno manj zmečkan ali pa sploh ni. No, ta del me je precej hecal, ker nisem hotla, da se zmečka. Pri ta drugem delu, pri ta drugi polovici sem pa najprej odrezala kompletno vse ven in je šlo to zlaganje res. Pravzaprav sem samo potisnila v to smer vse izreze takole in je kar padlo skupaj. Cilj je, da se tele zarezice, te ljutorčki vsi lepo postavijo, tako kot je treba, da so te pokončni deli natančno pokonc postavljeni, da vsak zase stoji, da dobimo to okroglino. In na to se torta plosko zloži. Zdaj, tale del bi lahko mogoče bil tudi polovična, samo da se tako potem na L odpre voščilnica. Jaz sem sestavila takšno, da se odpre cela in je okrogla tortica na sred, ki je sestavljena iz dveh polovičk. Tule sem si pomagala še s kostjo za prepogibe, da sem neubogljive bogalčke papirja zapognila in prišla do želenega rezultata, torej da se vse skupaj, kar je narezano, lepo plosko zloži. Ko sem imela oba dela izrezana in lepo upognjena, sem začela senčenjem. Lahko bi vzela že prej barven papir ali pa bi belo pustila ali kakorkoli. Jaz sem osenčila z distres blazinicami. Tu se vidi, da imam dva enaka dela. Mogoče je tukaj potrebna malo previdnost, da se v te zareze gobica, s katero senčimo, ne zatakne, da ne strgamo kaj. Preko stencil šablone sem naredila še en vzorec, izbrala sem rjave odtenke, kakor čokoladne in potem dodala še malo rozastih, kaj se mi zdi, da je tako potem zgleda, kada je jagodna čokoladna torta. Osenčila sem robove in si za centimeter več, kot so deli notranji papirje, odrezala še osnovo iz rozastega papirja
in že naredila prepogib. Tukaj moramo vedeti, da ta dva notranja papirja ne bosta čist tikoma sestavljena, ampak bo ena taka mehna špranica in jaz res rada vse zadeve predno jih limam sprobam, saj na približen, tudi da vidim, še enkrat preveram, na katere dele moram dati lepilo, kateri deli morajo biti samostojno. Tole se mi zdi, da sem kar prav to zložila, ta dva repka gresta čez, mislim pa, da notranji mora biti čist prost, ker drugače se ne premika. Lepilo nanesem na okroglino, pa ne preveč v te zareze, da ne zateče ven, ker bi se potem to vse skupaj zlimal. In zdaj ta ravni del poravnam tik ob prepogib, to se pravi v prepogibu, če smo prav zapognili osnovo, imamo hribček in tako en milimetrček levo in desno mora biti ta sredina, zato da se bo voščilnica sploh zaprla. Že tako pride tukaj na sredini kar nekaj plasti papirjev in se ne zapre čist plosko, tako je potrebna še vnamašenca ali neka druga zadeva, da se zapre, da ostaja zaprta. Na enak način prilepim še ta drug del, ker je to tekoče lepilo, ima malo časa, da poravnam vse skupaj, da zložim, poravnam po višini, tukaj mora biti res dobro odrezan, na sredini pa pač ostane ta špranica, zato da se sploh lepo zapre vse skupaj. Tako, zdaj je osnova zalepljena, sestaviti je treba še torto, kjer se tukaj lepo vidi, da je iz dveh polovic, poravnamo tele vogalčke in nanesemo lepilo na levo in desno na one dva mehna zavihka in pa po sredini. Čist v spodi nisem nanesla lepila nič, zato ker sem se bala, da bom stisnila, pa bo vse skupaj not v špranjo stekel in bi se mogoče kaj fiksno zalimal, ne vem. Tale mehanizem takole kar deluje. Tukaj še lepo poravnam, da se pa še skupaj zaprem in počakam, da lepilo dobro prime. Odrezala sem si še dva krogca z valovitim robom, enega iz roza papirja, ki sem ga dala na pol, ker če je preveč plasti v tem prepogibu, se potem sploh noče zapreti. Že tako so te prepogibi tako malo triki včasih. Tako da tega prvega roza ga sem prerezala na pol in prilepila noter. Vedno probam, če se res lepo zapira, tudi tukaj ostane ena taka mehna špranica. Tega čist zgornjega sem pa iz enazga papirja odrezala za mehen manjšega, tako da je rob roza približen enak kot rob na voščilnici. In sem si označila sredino ter na plošči za prepogibe naredila prepogib. Na tej plošči imam narisano črto, zato da zadanem takole tele moje cahančke, ker večkrat sem pritisnila s kostjo in dobro učvrstila ta prepogib in takole s prsti, ker res dala vedeti papirju, kaj hočem od njega. Tako da ni preveč tok, ampak da se že upogiba tako, kot jaz hočem. Nanesla lepilo, ne po sredini, tam rabi malo lufta za miganje in postavila vse skupaj na sredino. Mal levo, mal desno, včasih lepilo ne prime takoj, mečkan je treba počakati, da se posuši in prime. Tako, še mečkan naštelam, da je vse skupaj na sredino in v srednji del torte je tako gotov. Seveda bi dodala še kakšen napis ali še kakšno dekoracijo ali karkoli lahko. Ampak, ker je to na zalogo narejena voščilnica, bom počakala, pa bom napis dodala kasneje, ko bo šla v roke kakšni prejemnici. Zdaj pa še zunanjost. Iz enazga papirja, ki sem ga naredila, sem si odrezala en kartonček. Takole si jaz na sredino voščilnice dam obojestranski lepilni trak, zato da fiksiram trak, ki bo mašenca. Potem pa, ker se ta voščilnica odpira, sem si kar ščipalko jo zaprla skupaj, zato da je bila primer in da sem lahko prvo stran nalepila. Tudi tukaj bi lahko bila še kakšna dekoracija. Ali pa ne, je lahko tudi klinen cimpel, ker je že not toliko enega dogajanja. No, še zavežem mašnico. Tukaj je tak trak, da je čisto vse en, kako naredim ta vozal gor, do levo, desno. Potem pa naredim iz desnega traku ušesek, od ozadi naprej in ta drug ušesek noter v odprtino. Lepo pogliham tele vogalčke, trakec in kot je videti, zdaj šele odrežem, tako da pravzaprav ne gre nič tega traku
v odpad. Upam, da se boste lotili, na blogu bo načrt, veliko uspeha vam želim. Lep pozdrav, do naslednjič.